Ja, glede na situacijo, verjetno za pričakovati, da bo tako. Bomo videli, kakšno bo še dodatno obrazložitev. Mi smo že preverjali, ocenjevali, ampak situacija pač takšna, da če se bo to zgodil, nimamo kaj. Jaz mislim, da se izvajanje gospodarskih javnih služb vrši normalno, da je dokaj kvalitetno in seveda to zahteva tudi določeno ceno. Ja, v bistvu ga podpiramo, tako da, kaj ćemo, gre za to, da je kvalitetno pripravljen.